Zato bo moral občinski svet sprejeti nov OPPN in pripraviti novo dokumentacijo za vrtec. Možni sta sicer dve različici, če bi... Se lotili projekta iz leta 2012, to je bil obstoječi vrtec, bi sam podaljšal na eni in na drugi strani, ampak to ni dobra rešitev, zaradi tega se je šlo v boljšo rešitev, pravzaprav večji vrtec, ker naše potrebe so večje. Tega pa ni dovoljeval prvotni OPPN, zato so prišli do stanja, v kakršnem so danes. Tako bodo vnovič preverili, kakšen vrtec potrebujejo za nadaljnjih 20 let. Mi bomo šli verjetno v nov OPPN in to bo trajalo najmanj enega pol leta. Če bomo letos vso dokumentacijo pridobili, bi nekje mogoče v 2016 se lotili tega projekta. Denarja zanj ta hip ni, a ko je župan preveril, koliko stanejo ogrevanje zdajšnjega vrtca in drugi stroški, je ugotovil, da bi z njihovim zmanjšanjem lahko v 10 do 15 letih bistveno prispevali k financiranju novega vrtca. Luzer meni, da bo treba... Zasebno javno partnerstvo, eno podjetje, ki bi to zgradilo vrtec in nam dalo na odlog plačila za mogoče 10 ali pa 15 let in bi bila ta zgodba realna. Gre za večmilijonsko naložbo, ki pa je nujna, poudarjajo v vrtcu. Pogrešamo telovadnico, nimamo primernega prostora, kjer bi lahko telovadili. Izkoriščamo prostor, trening kabinet, vendar premalokrat imamo na razpolago. Vsekakor bi potrebovali... En večji prostor za skupne dejavnosti, telovadnica in pa dodatni prostori za didaktična sredstva, se pravi neke kabinete in podobne stvari. Po prvotnem načrtu naj bi pridobili 10 oddelkov in telovadnico.